Jaz Zorana poznam iz otroštva. Hodila sva na isto osnovno šolo v Novih Jaršah. Potem se pa nisva videla 17 let. Po 17 letih pride Zoran in zvem, da so mu vzeli hišo. Zoran je v teh 17 letih si je ustvaril družino, zgradil si je dom in ta dom so mu vzeli. In zdaj je on brez doma. Ker sva bila oba majhna, sva živela pri starših, v varnem domu. In zdaj kaj, njegovi otroci bodo leta 2012 morali v zavetišče ali kaj? A bomo to pustili? Še ena stvar. Deložiranje družin. To je postalo zgleda v Sloveniji legalno. Jaz sem proti temu, da je legalno, da se ljudi meče iz domov. Mislim, da to ni pravna država. Izkazalo se je, da pravna država služi samo ljudem, ki so si v teh 20 letih nagrabili politično in ekonomsko moč. Mislim, da je zdaj ta prav čas, da ljudje skupaj stopimo, ne glede na nacionalne in ostale razlike, in se upremo razlaščanju ljudi. Zdaj pa naj še kdo pove, tukaj je ogromno zgodb. Kdo bi še kaj povedal?